Z notranjo zgradbo snovi je tesno povezana tudi fizikalna količina temperatura. Pa jo definirajmo. Temperatura ni toplota. Temperatura je lastnost snovi, s katero opišemo stanje snovi. Je mera za poprečno kinetično energijo molekul v snovi. Molekule v snovi neprestano vibrirajo in se gibljajo, nikoli niso pri miru, tudi pri zelo nizkih temperaturah se molekule vedno gibljajo. Če vzamemo na primer gibanje molekul zraka, potem si lahko predstavljamo, da so molekule zraka kot neke žogice, ki se gibljajo po prostoru. Te molekule se zaletijo v steno, zaletijo se ena v drugo in se z zelo veliko hitrostjo gibljajo po tem praznem prostoru. Če imajo molekule veliko hitrost, pomeni, da imajo tudi veliko kinetično energijo, kar pomeni, da je temperatura visoka. In obratno, če imajo molekule majhno hitrost, imajo majhno kinetično energijo, zato imajo nizko temperaturo. Vrnimo se nazaj k definiciji temperature. Vemo, da je temperatura osnovna fizikalna količina, ki se označi z veliko črko T in ima osnovno enoto Kelvin. Merimo jo pa lahko z termometrom. Druga enota, ki je nam bolj znana, je stopinja Celzija. Zato nas zanima, kako pretvoriti iz stopinje Celzija v Kelvin. Kelvinova temperaturna lestvica je namreč absolutna lestvica, kar pomeni, da se začne pri nič Kelvinih. Celzijeva temperaturna lestvica ima enak korak kot Kelvinova lestvica, kar pomeni, da ko se temperatura spremeni za eno stopinjo Celzija, se prav tako spremeni za en Kelvin. Absolutna ničla je temperatura, ki predstavlja nič Kelvinov, kar je minus 273 stopinj Celzija. Nič stopinj Celzija predstavlja 273 Kelvinov, kar je tališče vode. 25 stopinj Celzija je sobna temperatura, kar je 298 Kelvinov. In pri 100 stopinjah Celzija imamo vrelišče vode, kar je 373 Kelvinov. Iz Kelvina v stopinje Celzija preprosto pretvorimo tako, da Kelvinovi temperaturi odzamemo 273 oziroma stopinjem Celzija prištejemo 273.